so delivili objekte Indeju in ful obnovili sceno. Tako da tudi celo ekipa z njim, ki pišla s njej, hvala. Še posebej hvala, za te rampe in pizdajve, to je to, ne? To je to. Skate, trike, BMX-e, nema da nema. Rampe in pizdarje. Gremo? Ma ti greš? Ja sem že šel.